Lep dober večer, Tanja Skanza z vami, četrtek 2020. Kratko, sladko, dajmo res proba, da bo teh 20 minut, no? Da v 20 minutah vam povem in da takrat povem največje bistvo, ki je prav, da ga slišite, oziroma da ga dobite. Današnjo temo, katero sem izbrala, zakaj raje izberemo vlogo žrtve kot zmagovalke. In predvsem to, zakaj se raje hranimo z negativnimi informacijami in malo manj s pozitivnimi informacijami. In to je nekako tudi povezano, tako da bom se dotaknila moje zgodbe, da skozi mojo zgodbo dobite malo občutek vlogo žrtve in potem tudi vlogo zmagovalke. Mogoče bi še, vse to, kar povem, izključno govorim o mojih izkušnjah, resnično ne bi želela dober večer, no tako lep dober večer sem skupaj, res en lep dober večer, čeprav je hladno, mene je prav odmrzlo danes, ampak je res lep večer, si lahko naredimo toplega. Danes bi želela, nasplošno kaj bi želela, želela bi, da veste, vsi moji videi, kateri so posneti, so samo plod mojih izkušenj, mojih zgodb, nobenih. To, skozi kar sem sama šla, skozi kakšno zgodbo sem sama šla, tisto, kar je dobro, vzamem, tisto, kar pač mi ni bilo dobro, ne vzamem. Pomeni lahko, da bo nekomu moj nasvet odlično pasa na kožo, nekomu drugemu pa ne, ampak to je odvisno od tega, kdo v resnici smo. In še to, ko me ljudje sprašujejo veliko o teh informacij, tudi kar se tiče covida, kar se tiče, vseh teh raznih negativnih informacij, ki krožijo, se jih resnično, ne da ne želim govoriti o njih, ampak ne želim se sploh dotikati misli, da mi karkoli te misli sprožijo ta proces razmišljanja o negativnih stvarih. Zakaj? Zaradi tega, ker imam resnično občutek, v našem podjetju je 300 ljudi zaposlenih in vedno, ko poslušam ali pa ko slišim zgodbe, vedno razmišljam o njih, kako je, ali so včasih vojne delile ljudi, danes bo pa to naredil COVID, oziroma koliko so ljudje proti, koliko so za. In resnično bi tako rada, da se vrnemo nazaj primarnim vrednotam, da vemo, da vsak ima pravico karkoli narediti, naj naredi in naj ne obsoja drugih, ampak ko ne obsojaš drugega, takrat sprejema sebe. In ko sprejema sebe, si pripravljen sebe spremeniti in posledično, ko sebe spremeniš, sprejmeš tudi druge. Ampak do tega je potrebno priti. In to ne pomeni, da sem jaz kaj bolj razsvetljena, pa Jezus ali pa karkoli. Jaz sem čisto enaka oseba kot vi. Edina stvar je pri tem, da sem skozi izkušnje, skozi svoje izkušnje, do katerega so me v življenju vodile, ali pa bom rekla drugače, skozi napake, spoznavala, kaj sem delala dobro, in naprimer, to sem delala super, tule nisem delala v redu, skozi tega, s kakšnimi ljudmi sem bila obdana, sem lahko pogledala, kdo v resnici sem. Skozi tega, kakšno ekipo imam, sem lahko videla, kakšne so tiste moje kompetence, karakteristike, ki zaznamujejo naše podjetje naprej. To pomeni, pogledala sem dejansko sebe in okolico, s katero sem obdana. In na podlagi tega vam zdaj lahko povem moje zgodbe in eni ste z mano, eni želite postati drugačni, eni želite postati spremembe vredni, eni ste si dovolili odpreti, pogledati vase in si reči, pa se res ne rabim biti popoln, da lahko počnem karkoli. In še vedno pomeni, da sem enaka oseba v tem stilu, da nisem nič nad vami, enako sem kot vi, še vedno imam ego, zaradi tega, ker ocenjujem, da uspešni ljudje, še vedno se imam za uspešno, kakorkoli vzamem, da uspešni ljudje imajo ego, ampak da ga znajo pravilen način voditi. To pomeni, vem, kdaj je takrat pomembno
da rečem, aha, zdaj pa dost, to pomeni, da ne bom pokleknala. Vem tudi, da znam ego sedaj upravljati, to pomeni, da prej sem želela biti všečna. Danes, ko govorim o uspešnosti, mislim, da znam ta moj ego uvoditi, da meni služi in da s tem tudi služi mogoče ekipi ali pa komorkoli, pač mogoče mojim strankam. In vedno rečemo, to temo, če se spomnite, temo sprejmimo, ker ko bomo temo sprejeli, bomo tudi to temo znali nekako ozavestiti in se zavedati, kdo smo. In ko bo prišla bolečina, bomo rekli, aha, to je to, v redu je, to je fajn, da predelam in da ne udari ego na napačno stran, ampak da udari noter v nas in da rečem, zakaj me to zdaj spet zabolelo. Ok, malo obrazložitve vsega skupaj, ko se pogovarjamo o tem, kaj me, naprimer, se pravičujem, si moram nos, ko me kdo vpraša, kaj si mislim o tem, kaj si mislim o onim. Jaz vse, kar si želim, si želim širiti samo ljubezen, resnico in pozitivno naravnanost med ljudi. To je vse, kar je moja želja in tudi iskreno povedano, tudi tako delam svoj posel, karkoli pa če počnem, če ne čutim, da ne dajem ljubezni, da ne prihaja do tega, da se počutimo vredne in da to ljubezen začutimo, raje ne delam. Raje ne grem delati, ampak tako in tako, ponavadi vsi, kateri pridejo k meni, resnično, ali pa tisti, ki želijo delati z mano, to so ljudje, ki želijo odpreti srca, ko želijo odpreti srce, ki želijo, da se širi ta ljubezen. Meni nihče ne pride tak, ki bi želel samo imeti money ali pa samo uspeh. Ne, to ne. Resnično. Do mene pridejo ljudje, ki hočejo biti bolj srčni, bolj srečni. Evo, toliko, majhen. Kako pa je to moj vod? Aha, pa še to. Dajmo se spomniti, ko govorim, ko se pogovarjam, ali pa kot v prejšnjem videu. Vsaki osebi, tako v ženski kot v moški osebi, naprimer bom za žensko govorila, boginja, so 3 ženske. Ena je tista navihana in to prav lahko vidite v mojem videu. Kdaj sem navihana punčka, kdaj sem taka, ko se kar smejim, kdaj sem odrasla oseba, kdaj sem pa materinska. In na materinskem sem taka čustvena in tako topla in takrat tudi izražam, ko sem odrasla, znam biti tudi malo tako, pa reči, da pa dosti, da se pa treba odločiti. Ko sem pa navihana, to sem bila na prejšnjem videu, če si prejšnjem videu pogledate, ker sem glih prišla z obreda, sem bila tako navihana, tako polna ljubezni. Ok, ampak tako je prav, vse 3 vloge igramo in jaz vse 3 vloge tudi igram domov. Ok, zdaj se pa vrnemo v vlogo žrtev in najboljše, da opišem skozi moj primer. In zdaj, a se boste našli, kako lepo mi je napisala Danica. Ali se boste našli v tem, ali pa tudi ne, boste sam videli, kako je. Že kot majhna punčka je bilo tako, da sem bila res tak mal svoj otrok, ampak zelo sem na punčko, pa malo pa hitro na odraslo. To pomeni, tudi nisem bila jokast otrok pred drugimi, bolj sem bila doma jokast otrok, to pomeni, nisem znala kot otrok z solzami ali pa ne vem, z neko žalostjo. Ful bom vesela, če bo kdo od mojih sošolk, moji sošolki osnovne, srednje šole, kdorkoli je pogledal. Nisem znala to tako prikazati, da sem kot majhna se začela jokati in z jokom pridobila pozornost. Kvečemu sem tako naredila, da sem se odmaknila, to seveda tudi bolečine, mogoče kakšne sem jih imela, sem se odmaknila in sem to svojo bolečino sama pri sebi razdelvala. To pomeni že kot majhna punčka. In pol je bilo zanimivo, da se je pol tudi v srednji šoli to zgodilo. Redko kdaj sem delila s kom, tudi ko sem se s fantom rašla ali pa s kako prijateljico, da sem to kar tako hotela potrditev, pa biti. Ne vem, koliko sem bila v vlogi žrtve. In tudi, zdaj pa pridemo na področje, ko smo starejši. In tudi potem, ko sem bila malce starejša, pri 22 letih sem že bila uspešna in zelo težko sem komu pojamrala. Ko sem pojamrala, je bilo pa tako, da mogoče kdaj, ko sem pojamrala, sem čutila tisto prizadetost z druge strani, da mogoče pa nekdo to vzel malce drugače in me je izneveril. In takrat sem sprejela, da je čisto ok,
da če imam bolečino, da jo predelam pri sebi in da se vprašam, zakaj se mi je ta bolečina zgodila, in sem prepričana, da mi je ta bolečina pomagala, da sem danes tukaj, kjer sem. Ta dan živim srečno življenje, da imam krasno družino, tudi krasne sodelavce, krasne stranke, no, ampak gremo naprej. In tudi v poslu, ko si enkrat, ko si ne vem, uspešen podjetnik, veste, više, vedno kot si više na položaju, vedno bolj si sam. Resno, ko mislite, da je nekdo više kot je na nekem delovnem mestu, pa jaz sem majhna riba proti tistim, katere gledamo ali pa katere imamo kot zvezde, više kot si, bolj doživaš neke bolečine, bolj te je strah te bolečine s kom deliti, in bolj prihajaš do stiske, da si vedno bolj sam. Zato je bila tudi moja pozornost na to, ker jaz tega nisem toliko imela, nisem imela s kom to deliti. Je bila to ena izmed mojih zadev, da sem rekla, da si res želim imeti voditeljice, da z mano delijo, da z mano podelijo, da se lahko z mano pogovorijo in da lahko to sprožajo. No, ampak, ja, da vidimo, koliko je ura. Okay. In vedno, kadarkoli je prišlo do tega, da sem začutila bolečino, res tudi kot odrasla oseba, je nisem šla deliti navzven in pokazati to svojo bolečino, ker kako pa to odrasla naredi. Odrasla oseba se pa postavi v vlogo žrtve in pove, kako je Boga, a veste, ker to čist nič ni od majhnega otročka, majhni otroček joka in reče, nisem dobil to, pa to, in hitro pride vsi okoli, kak je Boga. In ta otrok, majhna žrtev, se prelevi v veliko osebo, tudi v žrtev, In ta žrtev potem postane pač tako, da želi imeti potrditev, koliko je nekdo bogi, in pač pove, išče potrditev od zunaj, da je nekdo potolažji. In takšna žrtev zelo težko potem v resnici pogleda, kaj je tisto, kaj bi lahko človek naredil drugače. Zakaj? Ker tako iščemo nekoga, kdo nas bo potolažil. In moj predlog pri žrtvah, pa pri zmagovalcih, moj predlog, moja izbira, kakšno sem jaz delala, vedno, ker pač ni bilo tako opcij, vse veste, v službi, ko je nekdo zapustil podjetje, če me kdo gleda od voditeljev ali pa od vodij ali pod lastnikov, je vedno tako, kadarkoli nekdo zapusti podjetje, kdo je kriv? Vedno delodajalec. Zaradi tega, ker nisem še slišala zaposlenega, da bi stopil ven iz podjetja, pa da bi rekel, da on ni bil uspešen, ampak delodajalec ali pa vodja ne zna, grozni so, nič ne odgovarja in tako naprej. In seveda, komu se naj gre požaliti, ne vem, komu naj gre delodajalec reči ali pa karkoli, ali pa vodja, komu naj gre vodja pojamrati, komu naj gre pojamrati, ne more iti pojamrati. No, in takrat se ti naučiš sam sabo pogovarjati, kaj se je zgodilo, zakaj je tako prišlo, zakaj je prišlo do tega. In ko delaš na sebi, ugotavljaš tudi svoje slabe vzorce. Tako kot sem rekla, jaz sem enako človek kot vi, ampak takrat vidiš, tole ni bilo v redu, zakaj si tle tako ta korak naredil. Spoznava svoje napake in skozi te napake se učiš. Največkrat pozabljamo, da bolj ko znamo biti transparentni, to ne pomeni zdaj, ko transparentno povedati resnico, ampak resnica se lahko pove na razne načine. Zelo. Tudi jaz sem videla, da če lahko stavek malce drugače obrne, se čisto drugače sliši kot pa ta stavek. Hvala za vse to, bom pol prebrala, pa tudi pol kaj odpisala, če mi boste kaj napisali zraven. Tako da, ko odrasla oseba želi stopiti v vlogo zmagovalke ali pa zmagovalca, je zelo pomembno, ko doživi kakršnokoli bolečino. Ali je to bolečina v službi, ali je bolečina pri partnerju, ali je bolečina pri prijatelju, ali kjerkoli, karkoli, da najprej poskuša poiskati v sebi izvor. Zakaj je do tega prišlo? Ker zdaj nismo več majhni otroci, da bomo klicali nekoga, da nas potolaži, ampak žrtev se spremeni v zmagovalca na način, ko se sooči svojo bolečino.
Sooči se pa lahko tako, ker ni nikoli en krivec, vedno je več krivcev, 2 najmanj. In ko spoznaš, pa rečeš, ok, kaj bi lahko jaz na tem področju naredila drugače. In moje ogledalo je vedno šlo na to, da sem želela preveriti, ko je nekdo odšel iz podjetja, ko sem, ali je to bilo v poslu, ali je bilo to v prijateljstvu, kjerkoli, sem želela preveriti, v kateri točki sem sama naredila to napako, in ko sem videla, ok, v redu se počutim, vem, da bi lahko drugače odreagirala, sem to sprejela in sem to prenesla potem drugič drugače. Tako da, dokler pa iščemo pozornost, da bomo delili zgodbe, povedali, koliko smo bogi, kaj nismo v redu naredili, se opravičevali tako stoj enim navzven, smo pa še vedno v vlogi žrtve. Ja, koliko upam, sem to razložila. To pomeni, zdaj sem vam jaz povedala, da jaz sem zelo težko s kom delila, jaz sem vedno pri sebi raje naredila, pogledala, prvo zato, ker nisem imela mogoče niti priložnosti, kot delodajalec, ker tako reče, zdaj bi pa izpoklicala, kaj ni šlo. Po drugi strani pa zato, ker sem se zavedala, da za vsako bolečino, ki mene boli, sem tudi jaz del te bolečine. In sem se spustila noter v to bolečino. In res je, ko mi kdo reče, jaz ne maram žrtev, tako marsikoga slišim, ki mi reče, zdaj bomo vas mogla v knjigi kaj napisati. Ne, jaz pravim, ko človek spozna, da je žrtev, takrat, in če se odloči, jaz ne želim biti žrtev, jaz želim biti zmagovalka, želim narediti to tako, da čutim, to je najboljši korak, takrat človek res zraste v zmagovalca. Ko pa konstantno ne ve, da se nahaja v tem polju žrtve, jaz sem, bolan, pa skozi neki jamranje, takrat pa rečem, da človek ni pripravljen delati na sebi in vidi vse druge odgovorne za to, kdo v resnici je. In zdaj smo pri temi negativnih misli. Moje mnenje je kakorkoli, da se na socialnih omrežjih, da so socialna omrežja veliko, veliko slabega naredila za naše, najprej za nas, potem pa tudi za naše otroke. Jaz ne vem, jaz nimam punčka, ampak si predstavljam, kako je punčkam, ki gledajo, kakšne so zdaj prave postave, kakšna naj bo prava punčka. Zdaj že slišim, ko je punčka stara 22 let ali pa 20 punčka, kakih 22 let, še pri 18 bi kaj vse popravila na sebi. Ni več tistega pristnega, tisto, kar bi kdo, ampak res, socialno omrežje, kaj čemo, tudi vi mene gledate na socialnih omrežjih, jaz se snemam na socialnih omrežjih, to je. Vendar me marsikdo vpraša, če vidim te negativne komentarje, neke tekste in tako naprej. Ok, in zdaj poanta, kako je. Ne vem, zdaj vam bom jaz povedala moje mnenje. Na mojem postu, na tem postu, kjer ste sedaj, jaz ne dobim niti enega negativnega posta. Nič negativnega. To pomeni, pri meni tega ni. Najprej zaradi tega, ker po moje Facebook ima tak algoritem, ali ne vem kakšen algoritem, da do tega do mene ne pride. To pomeni prvo zaradi tega, ker mene to sploh ne zanima, druga zadeva, kar je mi polni glavo, mi odvrača misli, moje pozitivne misli v strah, strah povzroča jezo, jezo povzroča, da gledamo ljudi drugače, to pomeni, že začnemo ločevati ljudi, zdaj en se je cepil, drug se ni cepil, kaj zdaj to pomeni, ta, ki se ni cepil, je slaba oseba zaradi tega, ki se je cepil, ta, ki se je cepil, in konstantno se vrtimo v nekem začaranem krogu, da je to je grozno. To je grozno, mislim, sploh si ne predstavljam, to je taka kaša. In če vi berete to, če berete te negativne komentarje, absolutno ste najbolj podvrženi tam, da vas taka zgodba vodi. In primer, imam pred kratkim eno tako zgodbo, ker sem prav bila pozorna na to zgodbo, res sem bila pozorna. V eni skupini je nekdo napisal malo bolj tak žalosten komentar. In kaj se je zgodilo? Ta žalosten komentar so prebrali vsi.
Vsi, ki so bili v skupini. Prav šla sem pogledat vsi. Potem je pa, predtem pa je mogoče kakšna druga oseba napisala dober komentar v tej skupini, so pa 4 ali pa 5 videli. Meni je jasno, čisto jasno, kje v resnici smo, kaj se nam dogaja s temi komentarji, s temi mnenji, kar se piše. Ko si ti odprt za negativne informacije, ne za afirmacije, to za afirmacije se to so tako. Ko si odprt za negativne, to ti prileti. Ko pa nisi odprt za to, pa do tega ne pride. Res ne pride. In ko mi kdo vpraša, pa reče, ja, sem to ni tako v poslovnem svetu. Pa dragi moji, kaj jaz delam? Se jaz še vedno delam v poslovnem svetu. Jaz še vedno delam s poslovnimi ljudmi. Jaz še vedno delam z ljudmi, ki delajo v poslu. Jaz še vedno poskušam tudi našim v skazi povedati, da to, ko boste vi dali vzorce, ozavestili vzorce, takšne mnenje, ko boste imeli takšne stranke, boste privlačili. Bolj, ko boste gledali negativno, kaj se dogaja, cene so šle gor, ono šlo gor, tati so nezadovoljni, te je strah gor dol, pomeni, da mi to isto sporočamo in prinašamo na naše stranke. Zapomnimo si, ni v redu to. Sploh ne rabite si zapomniti. Moja izkušnja, ko sem pogledala mojo zgodbo, kako sem rasla, kako mi je kje mi je ego pomagal in mi je ego sigurno pomagal, da sem danes to, kdor sem, absolutno. In še vedno mislim, da jaz ne poznam, res ne, lete pa vodim ljudi na obrede, pa vidim šamane, tam, pa ne vem, smo skupaj z Danijem, pa tako. Moje mnenje je tako, ne vem, koliko je teh razsvetljenih. Vsi smo bitja, ampak toliko znamo sebe spoznati, toliko znamo spoznati svoje vzorce, da vemo, kdaj kateri vzorec na nas vpliva. To pomeni, da rečemo, zdaj me je to zabolelo, ker se je prebudila moja manj vrednost. Zdaj me je tole zabolelo, zato ker se je ego prebudil. Tole me je zdaj zabolelo. Znaš se nekako ustaviti, ozavestiti, kar se ti dogaja in potem na tak način tudi odreagiraš. Ne odreagiraš kot mali otrok, ne odreagiraš na prvo žogo, znaš razumeti, slišati. To pomeni, vsi smo enaki, čisto vsak od nas je enak. Razlika je samo v tem, koliko je pripravljen pogledati vase in konkretno reči, zdaj bi bilo pa dobro, pa to spremeniti, pa ono spremeniti. In tako naprej. Dokler pa tega ni, dragi moji, pa še vedno najdemo vse druge krivce. Jaz sem danes prišla iz našega obreda, to pa imela sem 3 dni, je imela obred naša ekipa, skupaj z mano, in je bilo ful dobro, zato mi je tako dobro, ker je tudi taka tema, Ko pogledam ekipo, lahko pogledam sebe. To pomeni, ko vidim ekipo, ko jo gledam zraven, res, da jaz zdaj s to ekipo zdaj že nisem cirka 1,5 leta, skoraj 2 leti, 2 leti bo, skoraj 2 leti. To pomeni, da sem z ekipo samo, ne zdaj skozi, ampak kdaj pa kdaj, In ko pogledam, si rečem, to še moram pri sebi, to želim, to bi želela še, tule je tudi to prav, to je tudi prav, To pomeni, ekipa mi sporoča, moja ekipa mi sporoča, na čem je še prav, da delam. In če znam to prepoznati, najprej, ne samo ekipa, najprej družina, in potem od družine ti sporoča ekipa, In dajmo si dovoliti postati zmagovalci, ne glede na to, kako gledate vi kot zmagovalca. Dovolite si, da ste to, kdor ste, da lahko imate vzornike, ampak ne vzornike na način, da rečete, želim biti tak kot on, ampak izhajate iz tega, ta je moj vzornik,
ta mi je všeč, to, kar mi je všeč na njemu, to bi imel, to, kar pa ne, to pa ne bom vzel. Ostanite pristna oseba, vendar žrtev vas ne bo postavila na višji level, višji nivo, ampak kvečemu vam samo to pomeni, da ne želite v svoje življenje vnašati spremembe. Ok, aj dost danes teme. Jaz mislim, da je dovolj za danes. Srčno upam, da sem skozi mojo zgodbo vam želela pokazati, kakšna je lahko žrtev, kakšen je lahko zmagovalec. Odločite se za vlogo zmagovalca, s tem, ko se boste odločili za vlogo zmagovalca, ne bo tega, da boste imeli nihanja, pa da boste enkrat ful srečni, pa ful zadovoljni, drugič pa boste ful negativno popluvali. Tega ni, ko človek enkrat sebe spozna, ko se resnično človek spozna, zna oceniti pluse in minuse in zna vedeti, da ni prav, da z neko negativno energijo gre ven. In jaz sem včasih tako šokirana, ko mogoče nekoga res spremljam, berem, gledam in pol kar me šokira, ko prije pa tak mail pol ven, tak vsa jeza in rečem pa, to besedno rečem tako, pa fak, a to spet, tako. Ko je človek ve svoje pluse in minuse, se zaveda, da ne more spremeniti države, da lahko spremeni samo sebe in da lahko s svojim zgledom naredi spremembo tudi pri drugih. Evo, toliko za danes. En lep krasen večer vam želim. Pa ena gospa mi je zadnjič napisala temo, kako mislim, da izboljšati svojo finančno stabilnost. Evo, in tudi prihajam iz obreda in to je tudi dobra tema, finančna stabilnost, vendar začnite sebe spoštovati. Začnite sebe spoštovati. Vzela bom Minja, bo napisala moja Minja, ki je tako en lep stavek dobila ven. Ko boste sebe začeli spoštovati, ko boste videli svoje največje bogatstvo, to so vaši otroci, ko boste znali to ljubezen na te otroke dati in potem posledično vam bojo oni vrnili to ljubezen, ko boste znali spoštovati svojega partnerja, ko bo partner vas spoštoval, ko boste hvaležni za to, kar imate, se vam bo avtomatsko povečala lastna vrednost. Vse se začne najprej s sprejemanjem sebe, z dajanjem ljubezni najbližjim in jih tudi videti kot svoje najbližje. To je lastna vrednost, to je najlepša lastna vrednost in s tem, ko si daješ lastno vrednost, si tudi daješ finančno stabilnost. Na način, da verjameš v to, kdor si in to, kdor si, daješ naprej. En lep večer vam želim. Čau, se vidimo.